Dober dan. Pozdravljeni v novi sezoni in novi epizodi podcasta VAR. Tem je veliko, tako da bomo kar takoj začeli. Z mano sta Siniša in Gorazd. Imamo evropsko prvenstvo v nogometu, imamo južnoameriško prvenstvo v nogometu, ki je v bistvu zdaj vse ameriško. Pripravljajo se klubi, ta teden že štartajo naši klubi v boju za UEFA-na tekmovanja. Tako da mogoče bi začeli z polfinalom Eura. Gre za para Španija, Francija in pa Nizozemska, Anglija. Te štiri reprezentance so vsaj na papirju pokazale največ, mogoče niso, mogoče so, to bo pokazal tudi čas zdaj v polfinalu, ampak tu so. Tako da, če začnemo s tem, kako bi komentirala tole, se pravi v torek Španija, Francija, v sredo Nizozemska, Anglija, na katero stran, če takoj vabi zovem, kam bi dal finalista, na katero stran bi te dva para nagalni, Gorazd mogoče. Francozi, glede na to, da ne pustijo nikomu nič, sami sicer tudi prav veliko ne naredijo, ne? Ampak je trend tak, da je bistvo, da ne pustiš nikomu nič. Vsi govorijo o Špancih? Ja, sam so pa Francozi atleti. Ne? Je pa vidi, imajo pa že tradicijo organiziranega nogometa, obrambenega nogometa, ne obramben, toliko obramben kot čvrst. To je postavitev, ki jo je težko zlomiti. Španci so všečni, so malo spremenili slog igre, predvsem globino napadajo, ne to širino, zahvaljujoč dvema mladima silama na krilnih položajih, Nico Williams pa Lamine Yamal. Tako da, ampak vsem neka tradicija pravi, da ekipe, ki imajo čvrsto obrambo, ki raje delajo na tem, da ne prejmejo golo, kot ga dajo, bojo v finalu ali pa celo na koncu zmagajo. Ob tem, da imajo tudi kvaliteto. Francozo ne moreš pisati brez kvalitete. Siniša, ti vem, da si bolj za oranžno obarvane navijače. Kam se ti nagibaš? Kam se sem gibam? V tem, a v drugem paru? V prvem paru, ja, do zdaj je Španija res na tem prvenstvu pokazala več kot Francija. Je pa Francija po prvo čvrsta ekipa, po drugo ima kontinuiteto uspehov na tekmovanjih na zadnjih letih. Španija je recimo bila uspešnejša prej. Tako da v tem, jih imamo v Münchenu, nekih navijaških prednosti tukaj ne bo. To nista dve reprezentanci, ki bi imeli na prizoriščih v tujini ogromni armadi navijačev. Niti nimata toliko izseljencev, niti nimata te navijače, kot so recimo Nizozemci ali pa Angleži, ki potujejo veliko z reprezentancama. Tako da mečkana prednost Franciji je pa Španija do zdaj veliko pokazala, medtem ko v Dortmundskem dvoboju, ja, po vsem tem sodeč, kar sem zdaj videl, je igra Nizozemska bolj raznovrstna kot angleška, bolj mi všeč, medtem ko Anglija zdaj dosega rezultate, seveda, vedno se znova pogovarjamo tudi takrat pri tem novni tekmi s Slovenijo, kako ima izjemna posameznika, kje ti ljudje igrajo, ampak recimo ravno v obrambi se mi pa ne zdi, kako tako močna, iztrži te rezultate, nič, nič, ena, tako da ne, jaz bi dal prednost tukaj Nizozemske na prvi tekmi, pa mečteno prednost Franciji. Jaz sem z Angleže. Jaz bi tako rekel, ne, zdaj vsi govorijo o Špancih pa o Nizozemcih, ampak mislim, da bo njih obratno. Ampak nekak se mi zdi, da nihče, saj doslej ne spomnim se, da bi bilo to nazadnje, da bi bil kdo brez kiksa in Španci so vse te tekme odigrali brezhibno, Nizozemci tudi več ali manj, ono skupino so imeli neko tako, kakšno so imeli, ampak nobena od teh dveh še ni imela kiksa. In verjetno že nek statistični izračun kaže, da bosta imela en kiks. Ob tem pa se mi zdi, da bi bilo tudi za nas fajn, da bi bila Anglija ne samo v finalu, ampak da bi bila evropski prvak, bi lahko rekel, da smo odigrali z njo čist elegantno al pari. To je tudi dobra tolažba za to. Ne, glede na vse, Nizozemci malim še ne verjamem že za te, ker niso imeli, vendar le niso imeli prvo kategorijo nasprotnikov. Ja, se pravim, grupo so imeli, pač kakršno so imeli. Francija, ne? Ja, sam grejo trije naprej so šli, tako da ni zdaj nek. Ne vem, no, mislim, da tam je bil en outsider noter in ja. Zdaj, Angleži pa tudi tako, no, mislim, da že dolgo niso bili toliko, ampak spet v javnosti toliko kritizirani pa slabi in kadar je tako, tak zna daleč prideti, no. Ker slej, ko prej se jim bo odprl, ne.
Ne, pa jaz bi tukaj izpostavil, da Portugalska verjetno je igrala tekmo prvenstva proti Angležem, pa so Angleži preživeli. Takrat ta Portugalska, kakorkoli pa smo se mi z njo odlično kosali, bi mogoče še imeli več smole, konji sreče, je šampionska v poimenih in vsem. In so, oni so vedeli, da so sposobni biti prvaki, pa so zgubili proti Angležem, ki je vsi, ki jih kritiziramo. Ne. Se pravi, da Angleži so kandidati. Mm. Ne, pa se tudi, mislim, da kukar jih navzven kritizirajo. Ne. Oni navznotraj ali pa oziroma tiste utripe, ki dajo ven, to ni neka panika ali pa da je kaj narobe. Ne. Okay. Pač mediji so, kakršni so, navijači so, kakršni so, verjetno se niti ne spoznajo vsi dovolj in euforija pa je na podlagi velikih pričakovanj in posledično kritika. Ne. Zdaj, ta kritika pa bo pa verjetno euforija. Ne. Sej, če bo Angleži zmagali, bo tudi v Angliji bo izredne razmere. No, pa se, če tako gledamo, se, če ti ne zmagaš, pomeni, da si slab. Ja, se nasprotnik ni pa tudi nič naredil, ne? Da bi jih premagal. Ne? Oziroma je premal naredil. Ja, ja. Kako ćemo zdaj odvrednotiti dve enakovredni reprezentanci, pa reči, oni so slabi. Ja, kaj so pa pol oni, ki so izpadli od slabega? Ja, še slabši, ne? Mislim, zdaj govorimo o štirih ekipah, ki so prišle do konca. Ne? Ker pol finale je že nekje, lahko rečemo, ni to prvak, ampak je cilj vsazga, tudi sta velikih. Ne? Dva preskočiti, pa itak je vse živo, ne? V polfinalu, težko reči. Tudi naš sodnik bo del zgodbe. Kar pomeni, da nov finale sodo. Se je že zgodilo. No? In to, a da je iz polfinale? Ja, se je že zgodilo in to ne dolg nazaj. Jer ne, ti imaš bolj te sodniške, poznaš, kdo pa je prvi favorit? Ja, če bo Vinčič odsodil perfektno, pa mislim, da ima prvi polfinale. Ja, ima en dan več ima za pripravo, pol za naslednjega. Ne vem, zakaj ne bi mogel. Jaz pravim, da je Turpen. Turpen je zelo avtoritativno. Dobar je odsodil. Zelo, zelo brez pripomb, nobenih težav ni imel, govorim na igrišču. Kako so ga ocenili, oni ne vem, kontrolori, ampak na igrišču je bil zelo. Cak. Ni bilo pripomb. Igravci so bili vsi skozi, so spoštovali. Se strinjam. Drugač, zmagovita kombinacija običajno je četrt finale, finale. Ne? Sej ne. Ampak se pravim, na zadnjih dveh turnerjih smo imeli pol finale, finale. Aj bil mundial ali Euro, to pa ne vem, zdaj bi mogel se smagati. Trpim, ne smije, Francozi ne smije zmagati. Ja, to je. Sej tudi, pa je ima smolo, verjetno. Sej že pol finale je neugoden, ne, zam ga. Ker lahko pol določa, če recimo Francija prvo zmaga, ne, to zdaj ne vemo, določati moraš pa sodnika prej. Se pravi, prvo zmaga, koga bi imel rajši v finalu, Nizozemce ali Angleže. Ne? Se ni tako enostavno to, ampak ti moraš vedno po načelu, da izločaš morebitne dvome, sume, že možnost za neko špekulacijo. Tako da tukaj je malo on nesrečen, ne? Zgodbi. Tako da nimamo kaj. Ja, dober, to bomo še videli. Sej se bomo vrnili še na Euro. Sočasno z Eurom je mogoče malo v senci letos južnoameriško, oziroma zdaj vse ameriško prvenstvo, tam sta v polfinalu para Argentina, Kanada in Urugvaj, Kolumbija. Mogoče bi Kanado izpostavili zato, ker nekako ne sodi noter v to kategorijo, ampak po drugi strani moji igralce raste na nek način, odkar smo mi v Celju premagali na eni prijateljski tekmi pred 15 leti, 10 leti, gre na vzgor. Tako da nekako vlaga v to očitno, ima tudi atletske nogometaše, ampak bo pa zanimivo gledati Argentina, Kanada. Ta pa bo celo zanimiv. No. Bolj se mi zdi kot una klasika v Dubaju, Kolumbija, nekaj skos polfinale. Kanado, kako vidite to? Kanado vidim kot izrazito učljivo reprezentanco. Se pravi, se napreduje, se uči. Če pogledamo dve let nazaj v Katarju, jo je Hrvaška ukluftala. Ne? Tam, v bistvu je tam Hrvaška dobila na njej samo zavestne. In od takrat se pravi je nekaj naredila, nekaj so se naučili in glede na to, da imajo načrtno zgodbo, ne, da je veliko po Evropi igralcev, tudi dost močni so v MLS, ni v ameriški ligi, ne, tako da so v razvoju, načrtno delajo, selekcionirajo, pošiljajo igralce na prava mesta, tam, kjer mislijo, da lahko napreduje. In imajo bazo široko. Je eden od športov spenjajočih v Kanadi. Mislim, da celo je tako kot v Ameriki,
kot ne, ve, naj, ne bi bilo nogometa v Ameriki, pa ni res, oba dva, je to šport, ki je najbolj razvit, se razvija. Se razvija. Največ se ljudi ukvarja športom, z nogometom. Je pa to še logično, ker vse te države, ki niso tradicionalno nogometne vele sile in dobijo, oziroma pridobijo, si ga priborijo organizacijo enega velikega tekmovanja, kot je v tem primeru Kanada, ki sodi ema dvema državam, ki bodo vse skupaj, vse tri imele čez dve leti svetovno prvenstvo, se še bolj poglobijo to, se še bolj načrtno loti dela, da se tudi ona predstavi, tudi na igrišču, ne samo ob igrišču, pa tako bo z Južno Korejo, pa tako bo ne nazadnje s Katarjem, si nima nekega presežka v rezultatu, ampak to so te države, ki se hočejo potem odrezati tudi na igrišču in to je primer tudi Kanada v tem primeru. No, sigurno. Se pravi pa ZDA pa Mehika, ne? Te tri so pri gostiteljice. Ne? Pri Kanadi je mogoče zdaj boljše, kakor pri Američanih je ta efekt migracije. Ne? To je pač italijanska skupnost, južnoameriška se je povečala, afriška, vse in to se slejko prepozna v nogometu v državah, kot je ZDA pa Kanada, kjer je bilo zdaj tradicionalno samo za bejzbol, ameriški nogomet in košarko, ampak ker je pa to najširši krog ljudi, je pa logično, da pač so tudi začutili, da je to denar, ne? Sej, ne na zadnje v Ameriki in Kanadi pa gonili vsega denar. So tu Kanadi je bilo ogromno, si imel dva vala, ne? Si imel tudi en val begunski iz vojn na območju bivše Juge, ne? Tako. To je bil prvi val, potem pa ogromen val, bom rekel, ekonomskih migracij in te so že v reprezentanci. Seveda. So tudi že zdaj del in tudi igrajo. Tako da teh pa zanime nogomet, ne bejzbol, ne? Ne, saj izhodišče je drugo, ne? Ali pa hokej, ne? Stari, prejšnje generacije so imeli tradicijo vzgoje staroselcev, zdaj pa ta nova generacija ima pa vzgojo v bistvu prednikov, ki so glitko prišli in so jim ohranjali, niso jim usiljevali ali pa ucepali neko tradicijo tistega, kar je bilo, ampak tisto tradicijo, ki so jo oni sabo prinesli. Se pa če Italijan prišel, je nogomet širil, ni on hokej širil v Kanadi, ampak je nogomet širil. In to se pač dogaja pri teh zdaj migracijah novih. Torej, jaz vem, Goraz, da zdaj ti trpiš, ker zdaj komi čakaš, da bomo prešli. Na klubsko si. Da bomo zamenjali nekaj in bomo rekli, kako bo zdaj tole Flora Celje. Se pravi, imamo tudi štiri klube v evropskih tekmovanjih, klubskih. V boj za Ligo prvakov gre Celje. V boj za Evropsko ligo Maribor, za konferenčno pa Ljubljanska kluba Bravo in Olimpija, s tem, da bo Olimpija prvo sito preskočila in bo samo Bravo. Ne. Če povem vsem nam, ker to je polnojnih klubov, ne, recimo v sredo Flora Celje ob 6, to je estonski klub, v četrtek ob 8 Bote v Plodi v Maribor, to je Evropska liga, prvo kolo kvalifikacij in pa ob 6 že Bravo Connacht's Guay, to je enotoški klub, to je pa za konferenčno ligo, tako da bomo videli te štiri tekme so, oziroma tri ta teden, pa ena čez 14 dni, a začnemo s Celjem, Gorast, povej. Ja, kakšnega, začeli so z velik, ali pa dvigovanjem prahu, kdo vse bo prišel, končal se je, da bo zgleda Pišek domžalski največja okrepitev, kar bi celo res bilo. Glede na potencijal in glede na minulo sezono bi lahko Pišek predstavljal, ampak v največji okrepitev je pa mišljen kot za prihodnost, ker prišel bo ven najbolj utrjen del moštva, zvezdno vrsto. Tam sta pa za Bukovnik, Svetlin, Popovič, Bobičanec, trdni, kot skala, mi rekel. Ne? In to je, lahko pa še doda to konkurenco noter. Kar se Cela tiče, ne vem kaj, kako bojo rešili odhod, mislim, niso uspeli zdržati Pruceva, ne? Bo to kakšna sprememba v igri, v taktiki, ne vem. To bomo videli še. Strelca še zmerni imajo, če je Matko ostal, sam Matko spet ni tist klasičen centerfor, kot ga oni rabijo, ne? Tako da, ne vem, bomo videli, kot mi je imel v pogovoru, kako bomo imeli jutri objavljeno za Bukovnik, je rekel, da je osnovna moč Celja je homogenost, ki so jo ohranili v lanskega jedro ekipe, praktično isto. In to je tisto, kar ga daje tudi z optimizmom.
tudi jaz mislim, da je dejansko to najpomembnejše. Še enega še zmeraj lahko kupaš, dodaš v tej kompoziciji, če se ne, če nastopaš na banano, ki pa nobe, ne vem, sliš se smešen, Flora Tali, ne, smešeno narekovajo, ne, ampak se oni pa isto si mislijo za nas, ne. Zdaj, koga smo pa v zadnjih letih z večka gol razlike premagali v prvem kolu v resnih teh tekmah. Prvak je bil, ne, vsak je državni prvak dober, to ni. Je pa to, da Celje verjetno ima širino še od lani, ne. Ja. Že tako imel širino veliko, mislim, da je kupil tudi tega Beka, Kavčiča. Ja. Ta po moje, tja ni šel sedeti. Mislim, da bo, naj ne bi, ja. Mislim, da ne bo tam sedel. Tako da bomo videli, je pa tako, ne? Če si kakor to kresen, imaš 15 tekem v Evropi. Ne? Ja. No, ne smemo pozabiti, brez širin... Krničnika bojo začeli. No, to je pa definitivno. Izpadli tako, ja. Da je Krničnik pa NBA za slovensko ligo. Ne? Ja. Luka Dončič. Če to... Pa, ne sem, da bojo začeli brez njega vprašanja, če bo prišel nazaj. Ja, tako je. tako da, ko še beg dodaten je sigurno prav, ne? Levo, desno, to bomo ja. Videli. Ampak ja, 15 tekem imaš, ne? Če ti, če ti tele premagaš, imaš dosti realno 15 tekem evropskih. Zato so zelo motivirani Celjani, ker so recimo videli, kaj lahko s tem dosežeš na lanskem primeru Olimpije ali pa pred lanskem Mure. In dovolj sem pozoril, da pa bil mestni primer Maribora, ki so me zatrknili že takoj na začetku, nepripravljeno je prišlo to poletje. In potem so ostali brez jeseni, ki bi pa za vsako gram, ampak za slovenske klube bi pa pomenilo ogromno. In za dobesedno blagajno in za umič odmev. Ja, vse. Za vse. Ja. Me pa, mere, kar malo skrbi Maribor. Ne toliko, jaz vem, da bo trener Ante Šimon že naredil vse, da je popolno vse. Sam ni nič, ker je živil od trenutno pisma v nameri, ne, podpisa pisma v nameri, ki boh ve, kaj to ne pomeni pisma v nameri. Je nečko gre, fajn. No, vem. Pisma v nameri. Pač na Štajerskem so pisma v nameri razglasili za seveda milijoni, prišli so milijoni, ki jih seveda še nikjer ni, ne. To se vidi v, na trgu, ne, kjer ni nič od nič, ali pa, ne vem, 17-letni wunderkind iz Poljske, ali ne, iz kje, Siniša, ja, kako je Poljska, ne, vundi, ker Poljaki menda nimajo denarja, pa so ga spustili, ne. Tako da se moramo povedati, da te Bolgari so pa tudi nikoli ne veš, ne. In tukaj je Ante največja grande lahko, ki ta del, kjer, v katerem mi nič ne vemo, niti navijači ne vejo, kaj se dogaja, ne, kaj je sploh, glede na to, da ne vemo, kaj bo z Iličičama, bo, ali je dopustil, ali bo igral celo, ali nobe ne ve. Ja, verjetno dopust ima, ne? Ja, sam ba je, jutri pride, ne, ne, on že na trenik sam. Kdo ve, kaj, se pravi, bomo videli, Bolgari so pa plovdil, imam neko zgodovino, tradicijo, ampak tudi je to, tudi Bolgarijo imajo, pa, pa jih nijem kjer, ne. Jaz sem, bral sem en intervju prejšnji teden z nesojenim ali pa sojenim lastnikom ali pa vlagateljem v Maribor, tema Iličalijem v enem turškem časopisu Fanatik. Je bil kar dolg, kot bi rekel, v delu čez dve strani. In je res lepo govoril vse živo, načrte za prihodnost, vse, kar bo kupil, ampak v Fenerbahče. Ja, v Mariboru ni bilo niti besede. Ja. Tako da jaz upam in želim si, da bi kaj od tega bilo, ampak on je noter zdaj tam z dušo in telesom. V Fenerbahče to se vidi, govori, kako se deluje z Ali Koč, z, se pravi, lastnikom, gazdo, kot bi rekel tam, kluba. In ne vem. Je pa tak tip človeka, da ne gre polovično v nič, ne. On ni blefer, ne. Ne, če bo on prišel v Maribor, res verjamem, da bo zgodba ok. Moramo še nekaj vedeti, tam je Mourinho, kaj Mourinho je aktivira v, od snežilke do, ne vem koga, do pobiralca žog. To je... Preobrazba kluba. To je popolno, je, vse usmerjen v uspeh, v, nogome, v nogometno zgodbo, tako da težko, težko si predstavljam, da bi lahko še... Ja, razen, če je Maribor del te zgodbe, da je Maribor filijala, ne vem kakšen, sam zdaj filijala. Ja, vse ni druge, če ni denarja, ne, je lahko tudi filijala. Ja, vedno je tako A, B, ne. Ja. Te, če A, bo je treba B. Če ni drugega, bo tudi B v redu, ne. Ampak recimo, da da bodimo optimistični. No, signalov za enkrat, da je kaj narobe v Mariboru, še nismo slišali, tako da recimo, da je ok, pa da pustimo čas v čas. Recimo, da so imeli tudi oni plan B, če že A ne gre časni. Ja, pa bomo videli. No. Res pa, da je Fenerbahče za tri dni na pripravah na avstrijskem delu Štajerske, da ima v sredo priprava na tekmo v Gracu,
z Hajdukom, ki je na Bledu na pripravah. Mislim, da je tudi edina Hajduka odprta tekma. In mogoče, ne vem, mogoče je prišlo do kakega stika, da te Gradec Maribor je niti ena ura vožnje. In morda so pa vendar ne so malo povezali. Ne vem, ampak. Ja, jaz bi rekel, da v času današnjih komunikacij, ja, to, da si v Gradcu, ja, ti nič ne pospeši, oziroma, če si v Turčiji, ti nič ne ovira. Tako da, če namen je namen, ne glede to, lahko igrajo pod Kalvarijo, pa se ne bojo srečali, če se nočijo. Ne vem, in obratno, ne? Če bi v Dallasu igrali prijateljsko tekmo. No, pa če še da, po mojem, no, da so Turki to planirali, ja, vnaprej. No. Ja, ja, tudi. Dopolnjujo, če si ti Fenerbahču 100%, pa v Nottinghamu 100%, ali v Hulu 100%, ja, zdaj pa še v Maribor 100%, ja, Superman pa tudi ta Ilčali ni, kako je, ne? Ilčali ni, ne. Se pravi, že zdaj, že tako je v Hulu, pa zdaj pa še v Fenerbahče mora biti 200, ne 100%, ne. Ja. Ne, ker ni bile per, se mu vidi, da ni bile per, in je težko bolj na vse tri. Tako, ne. Ne vem. Radim, če ima tukaj v Sloveniji enega, ki mu zaupa 100 na uro, jaz sam ne vem, kdo, oziroma se še skriva. Ja, pa seveda z nikoga zornega kota je pa Fenerbahče prioriteta, ker je to ogromen klub, tradicionalno, tudi državno podprt in je seveda tam treba narediti. Z Ilčalijo je tudi hul prioriteta, ne? Ja, ampak je let par 100 milijonov igri, pa si samo prvi, ja, v drugi ligi. Zdaj, če eno paralel, recimo tako zanimivo potegnemo. Imeli smo intervju z Miranom Pavlinom v sobotnem delu. Ne? On se zdaj pridružuje temu konglomeratu grških lastnikov, ladjajev in je zelo zanimiva zgodba kot ta, zdaj, ko smo jih omenili to. Tam je recimo ekstremna ljubezen do Olympiakosa. Ta lastnik, ta lastnik Marinakis je nor na Olympiakos, zaljubljen. Hull City, oziroma v njegovem primeru Nottingham Forest, je top of the top, je pač Premier League. In potem pač moraš biti zraven, če hočeš biti resno na nogometni sceni. In potem imaš Rio Ave. Ja. Zdaj, če gremo na to, zdaj bojim se, da bo Maribor na Rio Ave, če bomo šli mi to turško zgodbo. Ja. On ima Hull City, ima, ja, ljubezen absolutno do Fenerbahčeja in potem še nekaj tam takole za razvijanje mladih timov. To je pa Rio Ave, oziroma v tem primeru bi bil to lahko Maribor. Ampak to je tam taka zanimiva paralela, ampak na podoben način to vse funkcionira, ne, te konglomerati. Tako da bomo videli. Ja, bravo. Zdaj vem, Goraz, da bravo ni tvoj najljubši klub, ampak vsem ga je treba malo pokomentirati. Ne, predvsem je najbolj zanimiv za to, da z drugimi lahko ti upravljaš. Se pravi, bravo je vrednost druge. Ne? In glede tega je vse podoben. Ni velik zgubo. Ma utečen sistem dela, utečeno filozofijo, jaz mislim, da oni slabši ne morejo biti prav velik, že zato je, ker konkurenca v slovenski ligi je omejena, se je še bolj omejila, kakor je bila, tako da jaz se za njih ne bojim. Dokler pri nas za malo denarja lahko veliko narediš, nov problema. Fajn bi bilo preskočiti, ne, ja, prvoga. Mislim, to je en tak imperativ naš, ne. Je tole to valižanski, ne. Ja, to so ti, bomo rekli, v navednicah nič slabega, ampak to divljati. Maribor imel tudi nič slabega, pa je šel dam, 0-0, ne. To, da ne moramo več zdaj mi. Mi tudi nismo iz ne vem kakšnih države. Ne, se strinjam. Tako da, težko je to reči, ne. To je verjetno, bo pač nasilno treba, veliko bo duela, dolge žoge, kateri vprašanje, če igrajo. Angleži so že šli v to preobrazbo, da igrajo, ja, za tele, nisem pripričan in to bo bolj tako delavska zadruga, kot bi rekel. Ja. Bo pa treba to seveda premagati, dati jim gol, kar pa ni enostavno za te. Ne, jaz mislim, da ne vem, ne, rezultatsko ne vem, nimam nobenih pričakovanj ali pa da bi karko lahko vedel, ampak jaz upam sam, da bo Bravo ostal tak, kaj je bil v lanski sezoni, v minuli sezoni, kjer je mešal štrene, na trenutke je tudi dober fuzbol, je naredil ta nogometni preskok v igri, ne. Ni bil samo, kako bi rekel, čakal na nasprotnikove napake, prepustil, ampak da je tudi tu in tam da igral, tako da ima nek smisel manje in seveda, dokler bo trn v peti, boljšim bo zanimiv za vse. Ne. In tudi sam napreduje, ne, na zadnje. Ne. Bravo je imel to prednost tudi tega svojega štadiona, osebnega, mečkan drugačnega od drugih. Zapadne, ta obnova pa vse to, kar
da zdaj postavlja ena druga razmera in bomo videli, kako bo prihodnje. To je res, ja. Zdaj bojo igrali po novem v Stožicah, ne, vse tekme. Da bomo imeli kot San Siro. Vsak teden bo tekma v Stožicah. Kar pomeni, da lahko še pričakujemo dodatne težave s kakšno travo. Recimo, da ne, no, bodimo optimistični. Ja, če bravo, mogoče, tako povedam, da en tipičen primer, kako je, kako deluje stvar, če imaš sam red. Da mogoče niti ni pomemben kvalitet, ampak sam, da je red, da se držijo nekaterih principov, ki držijo neko skupno skupaj. In bravo se tega drži, nima Peleja zraven, nima, ne vem, Zahovičev, nima, ampak drži, funkcionira. Se pravi, je boljš to, kot kar 3-4 velika imena pripeljati, pa ne veš nek, kdo pije, kdo plače. Tukaj se vse ve in to funkcionira. Ja, koncept ohal. Limit imajo gor, do tamle, zmoremo več, ne, in to funkcionira. Ja, vse to je edino prav za te klube iz nekega srednjega razreda, rečemo temu. Tako je. Optimistično. Nač, se odprli smo veliko tem. Čez en teden bomo pametnejši na vseh področjih, ki smo jih danes omenili. In bomo takrat tudi kaj novega lahko povedali. Tako da se vidimo naslednji teden, do takrat pa hvala za pozornost, pa do naslednjič.